Kdo rabi bučno olje? Imamo tudi ajdovo moko pa salame. Alo! Svoje izdelke lahko prodajate tekle, lahko pa se prijavite na Lidlovo lojtrico domačih in če imate dovolj dober izdelek, ga bo Lidl Slovenija prodajal za vas. Ste inovativni, imate vizije, imate produkt, ki bi ga radi predstavili celotni Sloveniji. Potem se hitro prijavite in pustite, da vaša strast postane naš vsak dan. Prijavnice najdete na spletni strani lidl.si, kajti butično je odlično.